v slovenski vojski. Ali pač niti ne smete videti kot pripadnik vojske težave v tem, o čemer odloči minister? Ko je odločitev legalna, vojak ne vidi nobene težave. Če je odločitev nelegalna, potem nam zakon obrambi jasno narekuje, kako ukrepamo v takem slučaju. Seveda so tudi odločitve, katere imajo lahko sporno legitimno sporočilo. Vendar to je zelo tanka linija med legalnostjo oziroma pri legitimnosti. V tem slučaju je človek, po katerem je poimenoval minister to vojašnico, nesporna osebnost iz vojne za osamosvojitev. In mislim, da nihče, kateri ve, kaj smo za vojno za osamosvojitev dosegli, ne vidi spornosti v imenu, s katerim je lahko imenovana vojašnica. Vidi pa v izbrisu prejšnjega imena. Do izbrisa direktno ni prišlo. Minister je jasno poimenoval vojašnico. Namo se več matrali. Najlepša hvala. Hvala. Yeah.